Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni v naši oddaji Šege in pesmi pod lipo domačo. Naša gostja je tudi danes, kakor v vsaki od teh oddaj, gospa profesorica Dušica Kunaver, profesorica angleščine iz Ljubljane, ki je tudi avtorica knjige, po kateri smo poimenovali našo oddajo. Torej, dala je ime Šege in pesmi pod lipo domačo od prosinca do grudna. Knjiga je zelo zanimiva, prosinec je seveda januar, gruden je december, torej za eno leto imamo opisane vse navade in tudi veliko slik, pesmi, celo notnih zapisov, tako da je to zares lepa knjiga, ki jo bomo tudi vsi z veseljem prebrali. Torej, dobrodošli, gospa Kunaverjeva, v naši oddaji. Morda prvo vprašanje bi vam zastavil, kako se časovno določa lokacija velike noči v koledarju? Ja, zanimivo je to, ker je to premičen praznik, a ne. To je zanimivo, ker je Evropa dala za seboj že toliko koledarjev od egipčanskih, rimskih časov. No, mi imamo danes, to je bil julijanski koledar, zdaj je pač gregorijanski koledar, ampak ti prazniki pomladi so bili vedno premični, ker ne grejo po sončnem, ampak po luninem letu. No, in velika noč pride na prvo nedeljo po pomladni polni luni. No, in potem se lepo, 40 dni prej je pust, no, potem pa pride velikonočna nedelja na prvo nedeljo po pomladni polni luni. Ali nam lahko poveste nekaj o izvoru teh izrazov, ki se pojavljajo, to se pravi pust, post, velika noč, zakaj noč in tako dalje, zakaj post, odkot post in, ja, prosim. Ja, to se pravzaprav vsi čudimo pravzaprav, zakaj velika noč, pa tudi zakaj božična noč, pa zakaj kresna noč. Pravzaprav je težko razložiti, ko je vendar so to prastari iz poganskih časov prazniki sonca, se je rodilo sonce v zimskem kresu, kot se reče, ko je pač najkrajši dan, pa pomladna sončna slavja v pradavnini, pa kresna noč v spet prastari praznik in tudi v krščanstvu, ali je rojstvo odrešenikovo vesel sončni praznik, vstajenje v pomladnem velikonočnem času vesel praznik. Tako da pravzaprav težko razložljivo. No, potem pravite, pust je zanimivo, ne, ker je zelo povezan z veliko nočjo tudi. Recimo ljudsko ime za veliko noč je vuzem. Štajerci, belokrajnci, prekmurci. Pri pustu takrat meso pust. Tudi recimo evropsko ta karneval, a ne, da karnevale, meso pozdravljeno recimo. Karnevale je slovo od mesa, ne? Dobesedno, dobesedno. In je res slovo od mesa za naslednjih 40 dni, potem ga pa spet vzem meso, vuzem, vzemi. Zato nekateri pravijo meso pust, tudi pusto, ne? Ja, tudi meso pust, ja, dobesedno. Ja. In tudi zanimivo je to, da 40 dni ga boš pustil. 40 dni je pa spet en tak prastara številka. Leto ima 4 letne čase, krog ima 4 dele, 4 strani sveta imamo. No, in tako, da... Pa tudi Jezus se je postil 40 dni, ne? 40 dni. Ne? Po svetopisemskem zapisu, ne? Tako, in imamo tudi recimo pred veliko nočjo 40 dni posta, pred Božičem imamo pa spet 4 adventne tedne, a ne? Ta številka 4 se nekako tako zelo elementarno pojavlja. Tako da že v besedi sami je velika vsebina. Ja, torej,
Sedaj, prvi dan je tega tedna je ponedeljek, se pravi, govorimo o tako imenovanem velikem tednu, je. Ki je zadnji teden posta in uvod v veliko noč. Zdaj, s ponedeljkom se torej ta teden začne in midva bi ga nekako danes obdelala do petka, pa bi mogoče povedali, kako sedaj ti tedni tečejo v ljudskem izročilu. Pravi, kaj Slovenci praktično ta teden počnemo in tako, ja? No, tudi to je, no, res tako v ljudskem izročilu neka zelo, zelo stalno, bi rekla, pod nekimi stalnimi pravili, a ne. Recimo, to je zadnji teden, ko se konča potem res velikonočno soboto, velikonočno nedeljo, torej prve dneve tega tedna, ponedeljek, torek, sreda, so še delovni. Ampak tako delovni, da so priprava na praznike. V tem tednu, v teh prvih dneh so še dovoljena težja dela. To je recimo, Prekmurci, Štajerci bojo šli hišo prebarvati. Tako zelo resne so priprave na praznik. Ker ti moraš pričakati praznik čist, mora biti obleka čista, mora biti hiša čista, mora biti celo pobeljena, mora biti vse pripravljeno. Tako da, no ampak celo ta težka dela ponedeljek, torek, še sredo, potem so pa že zelo določeno, kaj se sme delati naprej. Ampak v tem ponedeljek, torek so še taka težja pripravljalna dela, bomo rekli. Aha. No in kakšne vloge pa si posamezni skupine ljudi recimo zadajo ta teden? Se pravi, kako otroci, kako gospodinje, kako dekleta, kako fantje? In tako, no, lepo to vprašate dejansko, ker je tako zelo razporejena vsa ta dela. No, prav te otroci, recimo otroci, oni imajo v vseh praznikih veliko vlogo. No, če bomo mogoče najbolj osrednjo vlogo, ko so prav akteri, bomo rekli, prav vlogo svojo, otroci naj takrat letajo po gozdu v teh dneh in naj nabirajo gobe, ker jih bojo morali potem posušiti, tisto gobo, s katero bojo potem raznesli sveti ogenj. To so seveda kresilne, te drevesne gobe. Drevesne gobe, ja. To kresilne moramo, gobe, kaj ne da? Tako, ja, moramo biti malo bolj točno, da ne bojo kdo gobe nabiral, dejansko drevesne gobe. Seveda, te gobe morajo biti suhe, seveda. Seveda, ja. Se jih treba pravočasno posušiti. Pravočasno nabrati, ker vlažne noče je goreč. Seveda ne, ja. In imajo oni s tem tudi vejo, zavedajo se svoje te odločile, nekje bojo raznašalci svetega ognja, tako neka prastara, elementarna vloga z ognjem. Ogenj, les, voda, kruh, žito, to so res osrednji elementi vseh praznikov. No, tako potem bodo stare ragle šli iskati, pa jih je treba popravljati, ker bodo spet otroci potem ragljali. No, potem fantje, pravite, glejte, fantje, tudi oni spet v prastari vlogi. Kaj bojo fantje počeli? Možnarje bojo streljali. In bojo s takim strašnim hrupom in pokom in rompom pomom, kot v pradavnini, ko je bilo treba odganjati zle duhove, kaj so vsi hrup? Hrupa se bojijo zla bitja. In bo treba odganjati čarovnice, pehtre babe, jage babe, vse tista zlobna bitja in moraš vendar možnar pripraviti, pulfer pripraviti, imajo dovolj dela. Gospodinje imajo pa spet, zdaj kaj je bolj pomembno, ali torej vsa sama najpomembnejša dela. Ona bo pripravila vse za velikonočno peko, za velikonočne jedi, mora pripraviti moko, orehe, za potico. Potem, no, dekleta pa vejo, kaj je njihova. Ona bo šla na velikonočno soboto, vsa urejena, vsa lepa, vsa bela, vsa čista.
Momila bilo bluzico, bile prtičke, torej takrat se lika pere, pospravlja, pomiva, dela še pa še. Torej, ogen, smo rekli, pojavlja se v Božiču, v Božičnem času, kot simbol, močan. Kristusova luč, ne, mislim, Kristusova luč pa potem za veliko noč. In seveda, slišal sem, da na ogniščih pogasnejo vsi ognje. Kdaj se to zgodi? In seveda, potem se pa prinese blagoslovljeni ogen, ki se prežge pred cerkvijo, ga ti otroci prinesejo s temi gobami v domove spet. Morda nekaj o tem? Ja. No, to ste bistve na vprašanje zdaj izpostavili, ne ogen. Ogen dejansko eno od osrednjih dogodkov vseh praznikov. No, če gremo ogen v veliki noči, poglejmo, to bi morali biti tudi mi, ko se zdaj govorimo o ljudskem izročilu, res malce bolj ponosni na te svoje prabitne vloge. Poglejmo ta kresni ognji, ki od pradavnine gorijo človek, je z ognjem in svetlobo ognja in s toploto ognja vedno nekje klical svetlobo, odganjal zlo, častil sonce in potem, pa imamo še danes, božični krestovi gorijo, velikonočni krestovi so še danes živa šega v veliko prekmurskih štajerskih vaseh, še danes gorijo ognji, Koroška tudi. In no, recimo v teh dneh pred temi petkom, soboto, a ne, morajo fantje pripravljati kresove, ponekod smolnice, tudi bakle ponekod gorijo. Pripravljati mora tudi tisti ogen, no potem pravimo, da res v petek se edini dan v leti, ko je naša gospodinja v starosvetni slovenski vasi, pogasila ogen, drugače imela celo leto žerjavico iz večer samo zagrebla in je točno vedela, koliko mora biti žerjavce, da bo zjutraj samo razpihala ogen. Edine velik petek ga bo res ugasila zato, da bodo otroci potem prinesli svežo. Bi to utegnilo biti tudi simbol tega, da Jezus takrat umre? Umre in takrat ni ognja? Ja, gotovo so te simbolike povezane. In potem, ko Kristus zopet bi rekel, vstane od mrtvih, pa se zopet med nas povrne ta Kristusova luč. Ja. In se v nedeljo zgodaj zjutraj s tem blagoslovenim ognjem prižgejo najprej sveče v cerkvi, tako. Potem še pa te kresilne gobe in se potem ti otroci na to imajo na neki žici privezano, to se vrti nad glavo in se ta goba nekako tam razžarja, točno, razžarja in se potem pri ta ogen na ta način prinese spet na domače ognišče. In tako bi rekel, torej simbolično, Kristus greje hišo vso leto. Tako nekako. Simbolično. In tudi to, da otroci raznesejo ta ogen pol spet od hiše do hiše in če smo spet v ljudskem izročilu, tudi ta ogen povezuje vse hiše, poveže so vas v neko skupnost in še nekaj mimo grede. Otroci morajo biti tudi zelo spretni, pravite, vrtijo ogen. On mora res, ves čas mora imeti ogen prižgan, da bo od hiše do hiše potem raznesel pa koščke krasilne gobe. Kot otrok sem prišel v stik s tem običajem, ne, in vem, da torej bolj si pihal, bolj se je razžarjala. Goba je dobesedno tlela. Tlela, ja. Najprej je bilo malo, malo si je prižgal in potem je tlela. Tako da je... In ste morali... Ja. Pazljivo ravno. Tlela, ja. Torej, bolj si pihal, bolj je tlela. Ker je veter razpihal. Oziroma, ali pa če si jo vrtel v zraku, je pa sploh zelo tlela, potem močno začela tleti. In se je dalo pol ob taki gobi pržgati z nekim kupom nečesa ene slame ali pa suhe trave ali pa papirja. Se je to zopet to prižgalo. Ja. Kako je pa z tradicionalnimi jedili v postnem tednu, v postnem velikem tednu?
No, poglejmo, zelo predpisano, a ne? V postnem tednu, poglejmo priče predvsem še post, a ne? Da se konča z najbolj strogim postom, ker je petek. Spet vse te, poglejmo, zanimivo, da pa je vendar bilo v večini hiš na mizi, pa je bila, je bil pa košek krhlov, a ne? Da ta recimo najbolj tako postno hrana je krhli. No, pa če gremo zdaj malce tudi krajevno, ker zelo težko je govoriti nekaj o splošnih slovenskih šegah, ki imamo v bistvu gorenske, dolenske, štajerske, pa spet vsaka vas svoj glas, a ne? No, ampak recimo ena taka silno imenitna postna jed so gotovo preste. Ker še tista ljudski rek, da so opustu so zrele neveste, opustu pa preste. In je res, in recimo no, še danes v Vodicah, recimo kot neke najbolj imenitne vodiške preste, ko gre najprej se testo skuha, potem se ga peče, no mislim, gre za povsem nekaj posebnost. Predvsej kompliciran postopek. Ja, tako da ga ne moreš kar tako doma narediti, ne more imeti nekdo izkušnje. Tako da potem se pa pripravlja v tem zadnjem postnem tednu tudi take imenitne ali pa tako izjemno značilne, recimo aleluja. Kranjska aleluja je ena taka res posebna slovenska posebnost velikonočnega časa, pa še tako prečma nenavadno ime, pa še nenavadno zgodovino. To je kuhani repni olupki. In no, nenavadno je zato, da je takrat na veliko noč, ko je gospodinja pripravila res vse najbolj dragocenega, kar hiša premore na velikonočni mizi. Ampak ta aleluja je pa spomin na neko staro lakoto. Do nekaterih pravih, da je to spomin na neko iz turških časov, ali ne bi bilo iz ponapoleonskih časov, vemo, da je bilo takrat silno huda lakota v naših krajih. No, in potem na svet drugega ni bilo za tak velik praznik, kot je velika noč, kot kar suhi repni olupki. In v spomin na to davno lakoto še danes gospodinje že jeseni, ko repo lupijo za kisanje repe, bote najlepše olupke shranila, lepo posušila, zelo čisto ohranjala in bo potem imela vse pripravljeno, da bo na velikonočni mizi ta slovita aleluja. Lahko, da jo bo skuhala recimo na isti vodi kot šunka, ne, da je potem še bolj okusna ali pa bo kakšno kašo noter zakuhala. To je pa potem že spet vaška posebnost, a ne. Od vsake vasi malce drugače, ampak sigurno je to zelo slovito. To se seveda repa najprej verjetno dobro opere, pa se olupi, ne? Ja, ja. In ti olupki se potem posušijo, torej ki je na kakšnem lesenem pladnju ali kaj? Ali se obesi? Visijo. To se pravi, da se napelje neka vrvica ali kako? Ja, napelje se vrvica. Aha. Prostite. Zdaj ste pa točno napeljali tisto, kar pa zgodba noter, zato sem vas kar prekinila. Ker recimo iz Ljubljanske, kot ta slovita Ljubljanska aleluja, so menda na gradu bili eni grajski hlapci sestradani in lačni, recimo ta je tista zgodba iz teh turškega obleganja. No in ker so pač viseli ti repni olupki na neki vrvici in obupani in lačni in je menda z tistega vrvica jim padla v lonc repni olupki in oni so, krasno, imenitno in so potem z tiste kuhane olupke pojedli in tako da je prav iz te vrvice noter, tako pač zgodba pripoveduje, ker je zelo, če si zelo lačen, je gotovo to bilo. Je vse dobro. Lakota je najboljši kuhar. Lakota je najboljši kuhar, nesporno. In seveda tudi velikonočne dobrote nam bolj teknejo, če smo prej malo se očistili. Točno tako. Po 40. dnevnem postu spet vzameš meso, kot smo rekli, je to še toliko bolj imenitno. Kakšen okus pa ima tale aleluja, kot se to imenuje? Ja, jaz sem jo nekajkrat jedla zelo okusno. Ja. Poglejte, zanimivo, jaz stanujem v Šentvidu, pravzaprav bom rekla, mesto, ampak je čist zrav nas ena kmetija in ta kmetica me res povabi, bom rekla, vsako leto in se jo zmeri veselim tiste
Okusno. Res pa je, da potem, da no, od šunkine vode kuha noter, pa kašo da noter in tako, pa še neka zelišča. In je tako, to je tako, kot je nam gosta juha, kot je močnih. Ne mora biti dobro. O, ja. Ja, sigurno je dobro, ja, ker tudi ona res izbere take olupke, jih lepo pere, očisti, tako da je to okusno in dobro. In zato zgleda že dolga stoletja na naši mizi. Zdaj bi se pa morda dotaknila že velikonočnega kruha. Verjetno je se v velikem tednu samo pripravlja ta kruh. Ja. Uživa se ga, verjetno ne. To boste vi povedali, kako je s tem? Ja, vse so to priprave na velikonočni zajtrk, a ne? Ja. Torej, poglejmo že beseda kruh, kot rečemo. Poglejmo v naši deželi. Je kruh osrednja osebnost vsakega praznika. Ne sam letnega, imamo božične kruhe, velikonočne kruhe, pustne dobrote, krstne pogače, svatovske pogače, to, vsak praznik ima svoj kruh. Pa tudi recimo v naše miselnosti, da moraš otroka do kruha spraviti, da ti ne bodo kruh odžrl, da ti bo, kdo ti kruh reže, tvoj gospodar. Pa tudi domoljubje je v kruhu. Kjerkoli... V kruhu je Bog, ste že slišali? V kruhu je Bog, ja. Tako je. Ja. Meni so rekli, torej že kot malemu otroku, če ti kruh pade na tla, ga malo popihaj, da pade tisto z njega, kar se, če se ga, kar se ga je prijelo, ga poljubi in ga pojej. Točno tako, ja. Tudi jaz sem tako vzgojena. Češ, da je v... In še nekaj, ne stopaj na mizo, ker je na mizi kruh, v kruhu pa je Bog. Ja. Lejte, tako upajmo, da bomo tudi mladino danes to vzgojili, da je kruh res svetinja. In tudi to, kar rečete, če kruhek pade ti na tla, se skloni in poljubi ga. Ja, tako smo bili vzgojeni. In tako je prav to. No, in poglejmo, če gremo ta velikonočni kruh, spet gremo, bi morali tu v neke slovenske kraje. Recimo, kraška gospodina bo pripravljala, ne bo se jedlo, seveda, ne, ampak zdaj sva midva šele v pripravah na tako, veliko noč. Govorimo o pripravah, O pripravah na veliko noč. To se pravi, pripravlja se, je se še pa ne, ja, tako. Ja. Recimo, kraška gospodina bo pripravila menihe. To so take kratke pletene štručkice, na koncu da pa pirhek na vrhu. No, že sam to kot pletenka, sama pletenka je v Sloveniji praznični kruh. In oponaša dekletovo kito. To je taka lepota, dekletova kita. Dekle se ponaša z lepoto svojih kit. No in potem v kruhu je pa to slovesni kruh. Potem bojo dele gospodine razne ptičke, kakšne umetnice so slovenske kmečke žene, kako ona zavije, tako da je res kot ptiček. Iz slanega testa. Iz slanega testa, ali pa z navadnega, ali pa z vzhajenega, vse tak, sorte. Da je tudi, tak, da je tudi, ker če je slano, težko poješ, a je, če pa je iz navadnega, se pa da pojest, ne? Ja, slanega je pač bolj lepotno, tako, oblikuje, ja. A ne? Tudi bolj, ja. Mislim, oblikuje se veliko bolj. Iz vzhajnega testa je pa to res ni slavnostna oblika kruha. In presnec, recimo presmec, to ta najstarejša oblika kruha, ki je brez kvasa še, a ne? Da ne govorimo o poticah, da je v tem času treba pripravah na praznike orehe, lešnike, rožiče mlet, mak pripravljati, ne, ker tista slovenska potica je pravzaprav silno to, kar se zdaj dela vse sorte nadeve, to niti vdaleč ni tisto, kar je tradicionalno. Seveda, medena potica, rozinova že zelo redko, a ne? Orehova, lešnikova, makova, smetanova, recimo medena, pa je zaključeno. Ja, torej, izročilo je zanimivo, če ga pogledamo za nazaj, ko še malce česa ni bilo. Tako, no, tako, je pa verjetno izročilo tudi nekaj živega, kar se pravi počasi nakako se razvija.
In bi verjetno pričakoval, da danes najdejo pot v potico tudi take sestavine, ki jih včasih nismo poznali, da nimo čokoladni nadev. Ja, ja. Morda tudi vanilje, kakšne, ja. Kakšne vanilje nadev, morda tudi kakšne eksotične sadne vrste. Seveda. Suho sadje, eksotično morda. Ne? Torej, bom rekel, kot gre naš standard naprej, gre pa tudi potica s časom naprej. No, to se jaz vam zelo prav dam. Da ne smemo vsi skupaj, to gre zelo pomembno vprašanje v zvezi z miselnostjo, a ne? Mi ne smemo vseh teh stvari dati v muzej, pa reči, tako je, sploh ne. Če hočemo, da bo vse te naše dragocenosti živele naprej, jih je treba vedno v današnji čas potegati. Dobro je imeti vedenje o tem, nekoč je bilo tako in tako, ampak potica ali pa prtiček ali pa pisanica ali pa kakršenkoli izdelek, katerenkoli prazniku, katerenkoli obrti, gre seveda vsak čas, gre naprej in potegneš v svoj čas in v svoj način življenja. In torej ni prepovedano, da pripravimo neko arhaično potico? Ja, ja. Kot smo jo delali pred 100 leti, tako. Ko je še bila lakota, ne? Seveda. Ni pripovedano, torej je pa tudi dovoljeno, da smo pri potici inovativni, pri nadevu, da nimo. Seveda. To se pravi in naredimo potico zanimivo. V skladu tako, z današnjim časom. V skladu z današnjim časom, ja. Istočasno pa vemo, da tradicionalna je pa orehova, lešnikova pa taka. Tako. Ne? Zato bi bilo prav, da oboje poznamo. Gotovo, gotovo. Ja. Kokosovo potico sem že tudi jedel. Seveda, ja, odlično. Zelo dobro je bila. Seveda. Dela je pa tako imenovano praznično potico, ne vem, če ste slišali, ali kako že nekako praznič, ali nekaj takega. V glavnem, potica, ki ima notri torto. Niste slišali še. To se pravi, od zunaj si misliš potica, prerežeš in odkloviš, da je noter torta. Res nisem še videla. Sam, poglejte, to, ko se zelo v potici pogovarjava. Ja. Vsa čast je pa to, da je potica zanimiva obdržala nek status prazničnosti. Poglejte, v današnjem času, ko ne vem, ko že več vse te vrednote, ko ni več sezonskega sadja, ko ne vem, kaj vse zmeri, vse. Ampak, če gledajte, ena gospodinja naša bo šla pa peč potico za praznike. A ne, to, čeprav v trgovini lahko kupimo potico, ampak je kljub vsemu obdržala svoj status veličastne praznične jedi, da bo gospodinja šla pečt na praznik. Torej, takšno potico, kot jo danes lahko kupiš, recimo, v slaščičarni, to je tako bogato, to je tako bogato, da recimo se spomnim torej nekdanjih potic, to so dve različni potici, tudi po okusu, po začimbah, bi rekel, zelo, zelo okusne. Pa sem tega razvoja vesel, moram kar povedati, ne. No, torej, pa bi se morda sedaj še dotaknila še, kako je zdaj z zvonovi. Kaj se dogaja z zvonovi? Utihnejo ali kaj že pač? In sicer nekaj sem slišal na veliki četrtek, torej, ne? Tako. Se nekaj zgodi. No, to je spet ena zanimivo poglavje našega načina življenja nekoč. Poglejmo, ni tako mogočnega glasbila, kot je zvon. Zvon v evropskem prostoru je, poglejmo, tako se je zelo vklopil v način življenja, da je skoraj nemogoče. Zjutraj je zvon, vzemo nazaj življenje, ki je nepismene kmet in ne zna, nima ure itak ne. To se reče, jutranji zvon zbudi vas in začne se delo. Opoldanski zvon pomeni, zdaj pa bomo šli k počitku, malce premora. Večerni zvon bo rekel tako, zdaj je pa konec dneva, konec paše, takrat pastiri vejo. Kadar bo pogreb v vasi, bo navček zapel. Kadar bo velika noč, kadar bo praznik, kadar bo božič, bo praznični zvon. Če se bo nevihti pripravljalo, bo divje zvonil in borbi proti oblakom. No, zelo je povezan. Na velik četrtek ob trpljenju Kristusovem pa na velik petek utihnejo zvonovi. In takrat se zavežejo zvonovi, grejo v Rim in odidejo.
In je tišina, tudi zvona ni, oglasijo se otroške ragle, ko smo že prej malce jih omenila. No, to je eno prastaro, spet eno zelo zanimivo, dokaj še zapleteno, rečemo, ropotalo. In imajo oni otroci strašno imenitno vlogo. No, mimo grede pa, ko sva tok takrat, kadar ni zvonov, se ljudje še umret bojijo. Zato, ker takrat, kadar ob normalnih dnevih, ko greh po grebu ali pa navček, vsakmu bo vsak sosed en očenaš zmolil v mislih, da bo rajni šel jav nebesa. Takrat pa tega ni ragle, pa če se otroče tako prizadevajo do nebes, se gotovo ne slišijo. In takrat rajš ne umret na te dneve. Zanimivo. Torej, četrtek je minil, prihaja petek in sedaj, kaj pa z novim zapetkom v velikem tednu, ta je pa že čisto pa, blizu že. Ja, ja, ampak je spet strašno imeniten dan. No, da ne govorimo o strogem postu, najstrožjem v letu, ampak to je dan, ko je treba pisanice pisati ali z noškem ali to res tle, tukaj pa gre za neko slovensko izjemno posebnost. Torej, tak umetni, taka drobna umetnina, kot je naša slovenska pisanica, vsakem, ali je to pisanica, ali je remenka, ali je remenica, ali je pirh, ali je kakorkoli se imenuje, vsaki pokrajini svojstven res umetnina. No in to se v petkih to barva, voska z vsemi dragocenim sporočili in znanjem, ki ga je v naši deželi obstoja. Morda bi še samo na kratko nekaj povedali, se morava povrniti pravzaprav en teden nazaj in spregovoriti nekaj o cvetni nedelji morda. Cvetna nedelja je torej dan, ko nekako pozdravljamo Jezusa z, kot kralja z zelenjem. Zelenjem, ja. No, dejansko ta cvetna nedelja pa velika nedelja, a ne, to nekje gre ta, za ta krog praznični. No, tudi danes imamo tukaj bršljanček, ki že sam na sebi je sestavni, ali pa v velikih, pogosto rekli, da v vsaki pokrajini pač drugačno sestava žegnanega lesa na butarci. No, tale bršljan s svojo zim zeleno trdoživostjo, trdovratnostjo, zelenostjo prinaša zdravje, prinaša odpornost in krasi butarco, ki ima to svojo vlogo. In tudi na velik petek, ko se začenja prav že krasenje velikonočne mize, ki jo bo to zelenje prineslo, predvsem pa pisanost, pisanic, ki se jih na velik petek barva, predvsem vsemi naravnimi barvami, ali so to čebula, ali je to zelenje, ali je rman. Torej, v tem ljudskem izročilu je zelo natančno vse, da ti žafran da rdečo barvo, da ti lubje da rjavo barvo od hrasta. Pa potem, kako se vse to, ali belokranjsko se z voskom riše, tako da, no, in ta zelenje, ki bo med vse to padlo, pa pisane pisanice. Gospa Dušica Konaver, najlepša hvala za vaš obisk v našem studiu. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, v naši prihodnji oddaji pa bomo govorili o največjem krščanskem prazniku in najbolj slovesnem praznovanju, to je o Veliki noči in vas srčno vabim, da si jo ogledate. Za danes se pa poslavljamo in vam želim obilo lepega praznovanja in preživetja v tem velikonočnem času. Najlepša hvala za pozornost in nasvidenje.